Učenci in učenke pozdravljeni. Danes pa bomo iskali neznani člen v računu odštevanja in sicer natančneje iskali bomo odštevanec. Pa poglejmo primer. Pred nami je račun 34 minus koliko je 29? Manjka nam člen in sicer odštevanec. Kako pa lahko to izračunamo? Gotovo se spomniš, da smo se pogovarjali, da lahko vse račune izračunamo tako, da poiščemo neznani člen, torej na ta način, da naredimo račun odštevanja. V tem primeru bi si lahko tudi pomagali, kot nam kaže puščica, in bi samo obrnili koliko in pa število 29. In dobili tako račun na minus 34 minus 29 je in izračunamo, dobimo, da je to 5. Torej, 34 minus koliko je 29? 34 minus 5 je 29. Pa poglejmo skupaj še en primer. 29 minus koliko je 10? Torej, pomagamo si z računom odštevanja. 29 minus 10 je 19. Torej, 29 minus 19 je 10. Sedaj te pa prosim, da vklopiš svoje možgančke in poskušaš samostojno izračunati račun 59 minus koliko je 36. Namig, pomagaj si z računom odštevanja. Poglejmo, če imamo enak rezultat. Torej, 59 minus koliko je 36? Naredimo račun na minus 59 minus 36 in dobimo, da je to 23. Torej, drži, da je 59 minus 23 je 36. Tako, sedaj pa si na vrsti ti. V svoj zvezek za matematiko boš prepisal račune, ki jih vidiš pred seboj. Napiši tudi naslov, poskusi sam. Prepiši računčke, vzemi si čas in jih izračunaj. Jaz pa sedaj le čakam, da jih prepišeš. Veselo na delo!